Lepo pozdravljeni v današnji oddaji Povabilo na čaj. Danes je z nami znana Slovenka, ki je bila v življenju in je še zelo uspešna. Kaj vse že ni poskusila? Bila je manekenka, pevka, še vedno je seveda, Miss Slovenije, voditeljica na televiziji, potem podjetnica, pa blogerka, predvsem pa mama. Pozdravljena, Rebeka Dremelj. A to sem že vsega delala. Ja, verjetno, da sem že kaj pozabila tudi vmes. Možno tudi, ampak jaz pa vsakič znova. A je to vse? Ja, seveda, vse to je. Aha, ja. Lahko bi se še kaj našlo, verjetno, da kar res. Velik te, ja. Ja, res. No, rekli ste, da ste že bili pri nas, kaj ne? Sem bila, zagotovo, seveda, v 20 letih karijere ste me zagotovo že večkrat povabili. Ne, prav spomnim se, sem bila, ne vem čisto točno, v kateri vdaji, tako da nisem prvič. Sem pa prvič v tem studiju, to pa ja. Ja, seveda, zdaj imamo novi studio. Drugače Zasavje poznate? Pa poznam, imam tudi prijatelja iz Zagorja, tako da pa en stric pa ena teta, jaz sem jih klicala stric pa teta, sta bila iz Trbovelj. Žal sta že pokojna, ampak tako zelo veliko so se družili z mojimi starimi starši in potem posledično zraven z mojimi starši. Tako da ja, smo bili kar veliko v Trbovljah, pa v Hrastniku, pa v Zagorju. Pa tudi Senovo ali pa Brežica ni daleč, kaj ne? Neč v Sloveniji, neč ni daleč, če se voziš spočit. Če se pa voziš sred noči domov, mi pa lahko verjamete, da je vse tako zelo daleč. Verjamem. Da včasih kar prekovnem tistega, ki reče, da je Slovenija majhna. Pa vozite sami? Ne, včasih vozim. Samo včasih imam kakega šoferja, tako da je odvisno od situacije pa od dneva. Pa. Takrat, ko vozim sama, je tako, res, po kakem nastopu pa to zna biti kar pestro. Zna biti pestro. Včasih je pa tudi zanimivo, ker preživljate vse tisto, kar je bilo, pa se sprašujete, verjetno je bilo dobro, ni bilo. Mislim, se v vsakem primeru sem jaz potem po nastopih zelo tih človek, tako da tudi, če imam kakega sopotnika, vsi vejo, da smo bolj tiho, pa bolj počivamo. Največkrat premlevam potem določene situacije iz prejšnjega dne zjutraj, ki grem v 5 zjutraj, se ustajam jaz in hodim ven hrib. In takrat gor se, takrat, ki z hojo v hrib se ponavadi potem pogovarjam s pametnim človekom, z razumnim človekom, oziroma beri sama za sabo. Tako da takrat se največ zmenim. Pa to so iskreni pogovori, kaj ne? Absolutno, čisto. Brez ovinkarja. Jaz predlagam, da si narediva čaj in da greva tamle v tistle kotiček, da bova še kakšno rekli. Z veseljem. Torej, da nadaljujeva na en pogovor, malo prej ste omenili, da ste v Brežicah, rojeni ste pa v Senovem, kaj ne? Ne, rojena sem v Brežicah. A, tako? Rojena sem v Brežicah, ker je pač tam porodnišnica, ne, ampak drugače sem pa, kot otrok, sem pa živela na Senovem, ja. To je pa majhen rudarski kraj, mama je delala pri rudniku tudi, tako da, ja, Senovo. Lepi spomini, verjetno. Lepi, seveda. Jaz imam nasploh lepe spomine na otroštvo. Doma sem bila v eni taki simpatični ulici, kjer smo bili večinoma vsi otroci iste starosti. Tako da je bilo res zabavno. Vedno si imel družbo, v šolo sem lahko peš hodila. Vse je bilo tako na dosegu roke. Ste že v šoli tudi nastopali? Ja, celo osnovno šolo sem nekaj nastopala prvo v vseh teh otroških gledaliških predstavah, ki smo jih imeli. Imela sem kar nekaj glavnih vlog. Potem se te predstave, oziroma vsi te nastopi, ki so bili za kulturne dneve in to sem bila takrat vedno prva v vrsti. Pa takrat smo imeli, glih se spomnim, v 8. razredu je bila pa Korajža velja. Je pa en fant delal tako na synthesizer, je prišel odšpilat, mi smo pa otroci peli, to je bilo takrat zelo popularno, tako da takrat smo pa se pol 4 punce celo spravili, nekaj 5 pa tako, tako da, ja, skus me to nastopanje. Pa prvi veže. Vaš solo nastop, mislim, še v teh dnevih, ko še niste bili... A pevski?
Ja, pevski. Pevski je prav ta, na tej koraj živelja. Ampak ni bil čist solističen, se pravi, bile smo štiri ali celo pet deklet, ki smo se odločili, da bomo pela Stand by me. In jaz sem bila bolj back vokalistka, je ena druga je bila glavna. Tako da, to je recimo tisti prvi nastop. Pol so bili pa pač taki nastopi, ki so bili že profesionalno povezani s petjem. Pa kaj pa manekenstvo, je to šlo nekako usporedno? Ne, jaz takrat, ko sem zmagala na izboru za mis, sem se čist nehala z manekenstvom ukvarjati. Ste se pa pred tem ukvarjali? Ja, pred tem sem se pa, ja. Pred tem sem se pa, to sem bila stara, mislim, da 13 let, ko sem se začela ukvarjati z manekenstvom. In sem se ukvarjala, se pravi, vse do leta 2001, ko sem zmagala takrat na izboru za mis. Potem sem pa tu, pa tam morda naredila še kako modno revijo, ampak daleč od tega, da bi pač to bilo neke, da bi to bil nek posel. Zaradi tega, ker sem takrat potem začela že snemati album, pa promovirati pesmi, pa tako, tako da sem se v bistvu bolj začela pevsko pa voditeljsko udejstvovati, kot pa manekensko. Mogoče tudi zaradi tega, ker sem toliko časa že to manekenstvo delala, da me niti ni več, nisem čutila nekega pretiranega izziva več. Ja, vi ste radovedna oseba. Zelo, zelo. To je očitno. No, in kako je pa sploh prišlo do tega, da ste se prijavili za mis Slovenije? Ste se sami ali je nekdo predlagal? Ne, jaz mislim, da sem se kar sama in predvsem iz tega naslova, ker sem se izkušnje želela peti. Moj oče je glasbenik, on je igral bas kitaro in pa bil je pač pevec, pa back vokale je pel in tako. To so imeli neke različne bende, prvo še kot fantje, potem pa pač kot resni gospodje in očetje. So imeli neko skupino, ki je pač nastopala po porokah in tako. In jaz, ko sem to gledala, sem si skuš želela peti. Ampak enostavno, ko prihajaš iz enega takega majhnega kraja, pa takrat so bili drugačni časi. Takrat ni bilo teh nekih družbenih omrežij, pa to nisi imel neke možnosti se predstaviti, da bi te ljudje spoznali. To ni bilo tako kot danes, ko vsak otrok že lahko posname video, pa potem da na YouTube kanal, pa ga lahko konec koncev cel svet vidi, če imaš srečo. Takrat tega še ni bilo, to videa, nisi mogel kar tako posneti, si rabil neko kamero, pa potem kako to na računalnik spraviti, pa tako to je bilo smešno. Jaz se veselim tega obdobja, ki bom razlagala enkrat svojima hčerkama, ki bosta že toliko odrasli, da bosta razumeli. Ker recimo jaz, ko svojo mamo, očeta poslušam, ki mi včasih kakve stvari razlagata, pa mi govorita, ali pa ko sta mi govorila, da recimo, ne vem, je moja mati prvič v življenju probala pri svojih 21 letih puter pa margarino, ne, oziroma margarino samo, da to je bilo takrat nekaj neverjetnega, je bilo meni to, pa se ne morem verjeti, kako nisi prej margarine jedla, ne, ampak zdaj sem pa že jaz v tej fazi, ki bom po mojih čirkama razlagala, bom rekla, pa se ne morem, kako ni bilo socialnih, kako ni bilo telefonov, kako nisi mogla s telefonom snemati. No, skratka, in da zdaj odgovorim na to vprašanje vaše, vedno sem si želela pač neki se udejstvovati pevsko, nisem vedela kako in je bil ta izbor za mis Slovenije po domače povedano, kaj ata na mamo. Točno, v pravem trenutku, verjetno. Potem je bil še izbor za mis sveta in mislim, da tam ste pa res naredili preboj, kaj ne? No, tisto sem potem na izboru za mis sveta je bilo pa tudi tako, da je bilo takrat prvič talent show še zraven. In takrat sem jaz potem začela pet, tam se predstavila v petju, bila malo opažena, skupaj z Stephanie Chase, ona je bila Miss Barbadosa, ona je takrat zmagala, jaz sem bila druga in dobila sva obe pogodbo z založbo Sony Records iz Londona in sva takrat potem posnele eno pesem, tudi en skupen duet, Join the Party je bilo naslov. In sva nastopale po vseh teh evropskih in pa svetovnih izborih za regionalnih izborih oziroma državnih izborih za mis, se pravi, ne vem, mis Češke za mis sveta in sva mi dve na tem izboru za mis pele in tako in to je eno tako zabavno obdobje res. Sva kar veliko potvale okrog pa tako da. Pa ne samo to, sodelovali ste tudi na filmu, se mi zdi. Dobro, ja, vidim, da ste veliko, veste kaj, to je tako, jaz to, to je tako, se mi zdi, da že toliko časa daleč nazaj pa meni se to zdaj v primerjavi s tem, kaj trenutno, pa kaj zdaj delam, pa kakšne imam zdaj možgane, ne, se meni to ne zdi nič kaj pomembenega, da bi pač človek mogel to izpostavljati. Ja, sem nastopila v enem filmu z naslovom Hey DJ,
To so me povabili tej, ravno tej iz Londona, en Elliot Cohen. Jaz takrat, edino, kar mi je tako fascinantno, da jaz nikoli nisem poslušala neki posebej te elektronske glasbe. Nikoli mi nekak ni bila blizu, nisem jo začutila. In v bistvu v tem filmu so pa nastopali sami svetovno priznani DJ-ji, jaz pa pojma nisem imela, kdo so. In potem, ko sem prišla nazaj domov in ko se je pač začela premiera in promocija tega filma, je bilo tako, a res, a s tem si bila? Mislim, jaz še danes ne vem sloh, s kom sem bila, če sem čist iskrena. Se še zavedali, ste, ja. Ker mi pač res, če ti to ni blizu, se pa s tem niti veliko ne ukvarjaš. Vsekakor je pa bila ena nova izkušnja. Zanimiva izkušnja. Tako in zanimiva. No, kmalo zatem pa je že bil prvi album. Prvi album je takoj prvo leto, ko sem jaz, se pravi, predala krono, svojo krono, Miss Slovenije, ko sem jo predala naprej. Se pravi, sem leta, to je bilo 2001, se pravi 2002, ob predaji krone sem izdala tudi svoj prvi album z naslovom Prvi korak. In ja, potem pa je, mu je sledilo še kar nekaj albumov. Ja, še kar nekaj. No, za ta prvi album je značilno, da ste ga premierno ali predstavili ste ga v Senovem, a ne? Ja, tako. Mi rečemo na Senovem. A na Senovem, tako. Ja, to, jaz sem zelo velik lokal patriot, jaz sem na Senovem že zelo veliko krat, zelo veliko krat že nastopila, tudi zelo veliko, če se le da, pomagam. Osnovni šoli Senovo, se pravi, to je moja osnovna šola, z takšnimi in drugačnimi nastopi, kjer se potem zbirajo kakšna humanitarna sredstva in tako, za sodobnejšo šolo, za boljšo šolo, za ne vem, za ravno zdaj nazadnje smo zbirali en denar za ena zelo nadarjena dekleta, ki so šla v Ameriko na neko tekmovanje iz angleščine in so bile res zelo uspešne, ampak seveda taka tekmovanja za sabo potegnejo en kup enih financ, ki jih pa starši niso kar tako z levo roko bili sposobni pokriti. In potem so mene poklicali, če sem jaz pripravljena pač narediti en humanitarni koncert tam in sem naredila in smo zbrali pač nek denar, da so se lahko kupile te letalske karte in tak. Tako da ja, sem z Senovim jaz kar dost povezana. No. Starša sta še, hvala Bogu, oba živa in tam tudi še živita. Jaz tudi velikrat pridem na obisk, tako da to je to. Aha. Ste pa snemali tudi v Las Vegasu pa na Havajih, a ne? V Las Vegasu pa na Havajih sem v bistvu pela dvakrat in sicer to je bilo na izboru za Miss Hawaiian Tropic International. Sem bila tam kot pevka, ne kot misica, neč. V Las Vegasu sem pa posnela, mislim, da svoj prvi videospot z naslovom Ko ugasnejo luči. Ampak se pravim, to je že to, to me zdaj vi me spominjate, ne, ker jaz to bi pozabila, jaz bi to že res pozabila, ker to je že 20 let nazaj in jaz pol take stvari res kar pozabim. Mislim, 20, no, 18. No, tako, potem je mogoče tako, pravi čas, da se lepo, malo lepo, tudi spomnimo. Lepo. Ja, no, naslednji album ste pa posneli tudi s pomočjo producenta iz Amerike. Tudi to je res, ja. In sicer, to je bil en producent Wenis. Ampak, veste kaj, to je bilo tako, to je eno tako obdobje, ker sem se jaz sama po moje zelo iskala. Jaz sem vem, da sem hotla in jaz bi hotla kar vse in to je tako kot ko ene take sanje deklice, recimo ravno včeraj sem objavila na svojem socialnem omrežju en stavek, da sanje deklice so postale vizija ženske. Ne, jaz sem pač neke stvari sanjala in ker sem potem, ko sem jaz dobila to eno svojo pesem, ne glede na to, kaka pesem je bila, to je bila meni daleč najboljša pesem vseh časov, ki sem jo kadarkoli slišala, ker je pač bila to moja pesem, ne? Ker so pač se začele tiste sanje nekako spreobračati v neko realnost. Jaz danes ne bi mogla več tega albuma nikoli poslušati. Meni gre ta album zelo na živce. Meni je to smešno, kaj ga poslušam. Jaz se nasmejim do solz, kako sem jaz to, in kako sem pela in kako sem igrala in kakšen je bil takrat make-up in kakšen je bil to styling in kakšni so se spoti snemali. Meni je to danes smešno, kaj gledam za nazaj. Ampak je to del mene, to je del nekega odraščanja, konec koncev tudi moda se je popolnoma zamenjala v tem času in vse. In kljub temu, da jaz po duši pa po srcu se mi zdi, da sem še zmer 20-letnica, nekje globoko v sebi, pač nisem več. Tako da je bilo to režim, kar nekaj časa nazaj.
Ja, mogoče prav zato, ker se počutite, kot da imate 20 let, tudi ste takšni, kot ste, a ne? Torej, vaša duša je še vedno mlada in tako naj tudi ostane. Absolutno, jaz strmim k temu, da se po duši nam nikoli postarala. Pač naj se stara telo, jaz pa bo moja izkusena taka malj odbita na momente, ampak jaz mislim, da je to prav, to človeka dela mladega, tako da. Ja, zelo ste realni. Predvsem skušam biti, no. Skušam biti realna, čeprav zelo veliko krat seveda potem pač padeš v eno tako kolesje, sploh, ko si v tem šov biznisu, da te neke stvari potegnejo. Ampak se pol jaz se znam zelo hitro slišati, pa si probam realno direkt v ksiht povedati to, kar mi gre. No, mislim, da je pa dobro, da povemo tudi to, da ste znani tudi po bivši jugi, kako bi rekli, a ne? Bili ste tudi v Budvi, pa ste na Pinku, v Hajatu in verjetno na raznih radijskih postajah ste kar, tudi album ste izdali, mislim, da dvojni, kaj ne? Zelo veliko sem imela tega, to je res. Jaz sem v bistvu takrat, ko sem zmagala na slovenski Emi, sem imela Eurosong, se je zgodil v Beogradu in kljub temu, da se je takrat to meni zdel nekaj tako, jo, pa ki je zdaj glih Beograd, ne, zakaj ne morem imeti jaz nekam daleč stran, ampak se je na koncu potem pokazalo, da je bilo to prav fajn, da se je v Beogradu zgodil, zaradi tega, ker sem tako dobila en kup enih vez in poznanstev in potem so me povabili v Bosno na njihov v bistvu najbolj gledan nedeljski šov, ki se je pač 4 mesece se dogajal vsako nedeljo ob 8. uri zvečer na njihovi OBN televiziji. Naslov šova je bilo Zvezda sa zvezdama, kjer so povabili enega profesionalnega njihovega pevca in enega profesionalnega pevca iz držav bivše Jugoslavije. In to je tako, ko nekaj, tako recimo pri nas zvezde plešejo, ampak tam je bilo pa pevsko vse skup, ne. Sem takrat nastopila skupaj z enim bosanskim pevcem, Arminom Muzaferijo, in ko te ljudje vsako nedeljo gledajo in navijajo zate in intervjuji in ne vem kaj vse živo, pač enostavno postaneš popularen tudi v tisti državi, ne. In potem sem gostovala res po različnih njihovih televizijah in tako in pa so me povabili še v njihov šov Zvezde plešu, tako da sem še pri njih potem plesala z profesionalnim plesalcem na Zvezde plešejo na njihovi televiziji. Tako sem bila kar veliko v Bosni res prisotna in je potem to botrovalo k temu, da sem izdala dvojezični album z naslovom Difero. En je šel v Srbiji in Bosni, en pa pač v Sloveniji pri nas. Je pa vsekakor, so lepi spomini, pa verjetno se tudi radi vračate. A veste kaj, iskreno vam bom povedala, spomini so mi zelo lepi, sploh tudi na Srbijo, potem, ker smo snemali Kursađije, pa tako, to so ne taki res super spomini, jaz bi malo rekla, malo balkanska posla v tem stilu, da organizacija, pa tako, ne moreš glih reči, da vse tako štima, ko pri nas, ko imamo mi Slovenci radi, da je vse na tajming, pa bok ne daj čakati 5 minut, ker če smo rekli, da bomo pred 5 minutami bi mogli že začeti, ne, tam se pač tako naučiš malo luftarsko določene stvari sprejemati, ampak super, super spomini, res super spomini. Vse pa, odkar sem rodila, ne vračam kaj veliko. Bila sem mogoče na dvakrat, se pravi v zadnjih 6 letih, ker enostavno, ne vem, težko je usklajevati šov biznis, letati okrog, imeti doma otroke, biti predana mama, kar jaz zase absolutno mislim, oziroma vem, da sem, ne mislim, da sem, ampak vem, da sem. In pol mi je bila vsaka pot tako, ki ni bila nujno potrebna v Bosno ali pa v Srbijo, mi je bila odveč, ker mi včasih ni bila problem. Jaz sem šla z veseljem, prespala tam 2-3 dni, vrnila se nazaj, ker me noben drug kot mož, oziroma takrat je bil še fant, ni doma čakal, pa mačka, ne. Zdaj pa pač drugač, ker te otroc doma čakajo. Zdaj pa sabo, pa jaz posla, pa privat življenja nočem nikoli mešati, ker se mi je vedno, kadarkoli sem hotla, čist tako, tudi če je bil samo en nastop, pa če sem to hotla na kakršenkoli način zmešati, sem videla, da se ni dober končal, oziroma sem vedno preveč pod nekim pol pritiskom in nisem sproščena in mi to ni fajn, tako da kar hočem to ločevati. Pa kako vam bi uspevalo, da ste bili kot učiteljica tako resni?
Ne, super, te korsadžije so bile res en tak tudi zanimiv proces dela, no. Tako je bilo bolj kot ne, bi jaz temu rekla, brez repa in brez glave, ampak ne želim, da to izpade kot kakršnokoli kritiziranje, ker nočem kritizirati. Jaz sem se res fajn imela, ampak res je bilo drugače. To se vse brez scenarijev delalo. To je zjutri ta Saša, ki je bil glavni, ki je bil Ajdemi, če se ga kdo slučajno že spomne. Ja, on je zjutri vice napisal in mi smo to mogli vse vedeti in znati. In to je bila vse ena velika improvizacija, no. Ampak uspešna. Ja, jaz sem nikoli pozabila, da je bilo enkrat je bila oddaja, ker smo vsi v bundah sedeli v razredu, ker je bilo učiteljice, je zmanjkalo elektrike, nismo plačali struje, ampak in mi smo vsi v bundah sedeli in celo oddaja je bila v bundah in ljudje so mislili, da je to del scenarija, ampak to je bila resnica. Res je svalilo pač tam neki agregatni delu v tistem studiu, mislim, elektrika je bila, ampak neki agregatni delu, mraz je bil, zeblj nas je in pač mi smo v bundah posneli in to je šlo potem v eter. Tako da vse je bilo tako pač. Kako je bilo, tako je bilo, ne? In ste v bistvu izkoristili tisto situacijo, a ne? Ja, ja. Ja, no in potem počasi pridemo do nepremagljive. Nepremagljiva je tudi vaša spletna stran, vaš blog. Ja, nepremagljiva.si. To je, prvo je to bila pesem. Potem so me začeli novinari zelo z to besedo povezovati in se mi je zdel ta blog, ki sem ga začela pisati, eno leto pa še malo nazaj, se mi je zdel tak nepremagljiva.si, glede na to, da je tako ali tako v večini namenjen ženskam, ženske pa nasploh se mi zdi, da glede na to, kaj vse delamo, koliko imamo stvari v glavi, koliko smo obremenjene konec koncev, pa še vedno stoično vsako stvar speljamo do konca, se mi zdi, da absolutno vzdevek nepremagljiva je primeren za nas. Ja, očitno vam tem res ne zmanjka. Ne, to res ne. Žensko opisovati pa potem imate še mama tam, nekako mama. Ne zmanjka, res ne. Ker v bistvu vaša prvenstveno najbolj pomembna vloga trenutno je biti mama, kaj ne? Absolutno, to je v bistvu najbolj zahtevna vloga. Te vloge se najbolj veselim. Ta vloga me najbolj izpopolnjuje, ampak je pa tudi najbolj naporna, če sem čist iskrena. To pa zagotovo, ja. No, zdaj, da se dotaknemo še enega albuma, To sem jaz, kaj ne? To sem jaz, ja. To je 17 uspešnic je bilo. O, Marija, pomagaj, ja. To je, to je res zelo, ja. To so bile vaše najuspešnice, pravzaprav. Tako, tako. Ne, to je bil, se zdaj ravno kar razmišljam, ne, to je bil Best of Me, tako. Best of Me. Best of Me. To je praktično menda, ja, to je moj zadnji album, ki sem ga izdala. Išel je pa, mislim, da tam in ga leta 2014, kaj je tako, 2015, 2014. Nekaj let nazaj. Tako je, ja. Uspešnice vse so gor, tisti komadi, ki so se nekako najbolj prijeli. Zdaj bo počasa čas že za nekaj novega spet. Ja, to je očitno. Ste pa pred kratkim le posneli novi videospot. Ja, lep, ne? Zelo lep, mislim, tam, kjer je tisto nepopolno, popolno pravzaprav ta lepota, to mi je bilo všeč. Mislim, cel ta spot in vsi, ki sodelujejo na njemu. Mislim, jaz ga res toplo priporočam, da si ga vsak pogleda, zaradi tega, ker vse se mi tudi zdi, da ga je publika zelo začutila. Zelo veliko gledov je imel takoj v prvem dnevu že in res se mi zdi, da so ljudje začutili to, kar sem hotela povedati. Se mi zdi, da pomembno mi je, da sploh našim otrokom damo jasno do znanja, da je tudi nepopolna lepota lahko lepa. Da tudi nepopolni človek ima lahko lepo življenje. Da mozol na bradi ne predstavlja nobenega problema, ne predstavlja konc sveta in da se da marsikaj v življenju doseči, če sta srce in duša na pravem mestu. Kar seveda dokazujejo vsi te akterji v mojem spotu. Darko Đurić, človek z samo enim udom,
On ima samo eno roko in nič drugega in je dobil olimpijsko medaljo v plavanju. Pa kaj je, a je lahko v življenju sploh še kaj bolj inspirativnega kot je to? A lahko kdo da še večjo motivacijo in še večji zagon vsem nam in še večjo klofuto in brco v rit vsem nam, kot je da on? Ki jamramo, ker nekaj ne moramo narediti, pa ne vem kaj. Mislim, jaz mislim, da to so ene take zgodbe, ki se jim lahko samo globoko priklonimo in se iz njih nekaj naučimo in rečemo, če on zmore, Dremelj, sam tih bod, pa sam guraj naprej. Tako, čist po domače povedano. Ja, sploh zdaj v tem času, ne, ko je čas Facebooka pa selfijev in vse mora biti krasno in čudovito in popolno. Življenje pa le ni tako. Življenje je daleč od popolnosti in zato jaz recimo svoji dveh hčerki vzgajam non-stop v tem duhu. Nisem in nočem biti te vrste mama. Vse verjetno me je v poglavi udarilo zaradi tega, ker me je tako in tako še vsaka stvar do danes direkt po buč trešla, ker sem karkoli rekla, ne. Ampak res se trudim, trudim se po svojih najboljših močeh, da ne bi bila helikopterska mama. Da ne bi bila mama, ki mora imeti pod kontrolo svojega otroka na vsakem koraku in ki vse naredi za tega otroka. Zdaj bom jaz povedala en primer, ravno Darkota. Darkota smo snemali za ta videospot, pa predlagam gledalcem, da si ga pogledajo. Oziroma, verjetno ga ste vi zavrteli. Vsekakor. Ja, Darkota smo snemali ob 4 zjutraj v termah Paradizo v Dobovi. In smo ob 7 zjutraj že končali to snemanje in smo šli na zajtrk. In si je dal gor te svoje proteze na noge in tako in pač pride na zajtrk. In jaz rečem, Darko, daj povej, ti bom jaz prinesla, kaj všjedu. In reče Darko, ne, bom si sam šel vzeti. Nekako bi pričakoval, da bo človek za eno roko izkoristil to, da mu bo nekdo drug nekaj prinesel, ampak ne, on si bo šel sam vzeti. Pa je vzel krožnik, pa ga je malo takole držal z brado, pa malo ga je takole v rokih držal, pa si to tako z eno roko nadeval na krožnik, pa pol z eno roko nesel, pa tako. Mislim, res ga je bilo čudovito zagledati. V enem momentu nisem mogla mimo tega, da se mi ne bi zasmilil, ampak v isti fazi sem sama sebi dopovedala, zakaj se ti zdaj smil. Pa on je petkrat večji frajer, ker si ti in tvoj mož in tvoji otroci vsi skup. On je petkrat večji frajer in to vam iskreno povem. To je živa resnica. In jaz, kaj sem se sedla v avto, sem klicala svojega moža in sem rekla, ej, od danes naprej so v naši hiši drugačna pravila. In so res? In so, 100% so. In sem se tisti vikend začela učiti, potem sem začela učiti svojo 6-letnico jajca peči, ker sem vam prej izven etra razlagala. In zaradi tega, ker recimo, ne, kako hočem povedati, kako smo razvajeni, da je moj mož z mano sedo in da bi mu rekla, daj Sandi, povej, kaj ti prinesem, bi on rekel, daj prinesem, daj me na jajčka, daj mi prinesem. To bi 100% bilo tako. Ali pa obratno, če bi on mene vprašal, ne? Ja, da ne bom zdaj krivična, da zdaj tako on izkorišča mene. Ja. Ampak fora je v tem, da smo nekako tako razvajeni, da so nam neke take stvari tako samoumevne, da bo nekdo drug nekaj za nas naredil. In koliko so se te ljudje mogli truditi, ali pa konc koncu Barbara Šemperl, ona je plesavka na vozičku. Ona celo življenje, ona živi sama. Ona je razlagala, da ona je živela na kmetiji, da starši pa sestre, zdaj ne vem točno, ima še kakega brata ali ne, to zdaj ne vem, čisto točno sem že malo pozabila, ampak oni so šli vsi na njivo, ona je bila stara 7 let, ona je imela ona ima cerebralno paralizo, ona ne more pač orenk roke, roke so še v redu, ampak noge so pa res je problematične in njo mama ni šparala. Nje je mama pri 7 letih dala krompir zalupiti, pa take stvari, pa je mogla kuhati, pa to, da ko so oni z njive prišli, da je njih kosilo čakalo doma na mizi. In zdaj si jaz predstavljam današnji svet in današnje mame, mi, sebe si predstavljam, da se Bog ne daj, prosim, mojmu otroku, kje zgodi. Kaka bi bila jaz mama, ne? Ja, verjetno bi vse kriti prinesla, ne? In to ni prav. In to ni prav in zato rabimo si na glas veliko krat take stvari povedati, da to, kar delamo, da to ni prav, da naši otroci so sposobni veliko več, kot mi mislimo, da so. In da enostavno jim moramo jim pustiti proste roke. Jaz, ker sem svojo 6-letnico prvič pustila na avtobus, pa nimam službe take, dobro, veliko krat moram jeti zjutri, prej recimo doma, predno se njej šola začne. Ampak
Kdaj se pa zgodi kakšna taka situacija, da, jo, da pa ne morem jo jaz pelati ali pa da ne morem prijeti po njo v šolo in je super imeti neko rezervo. In ker smo se mi dve zmenili, da bo ona šla sama probati na avtobus, ja, jaz si nisem mogla pomagati, jaz sem se pelala dvakrat za tem avtobusom. Pa gledati iza vogala, ali je zdaj ona šla dola, ni šla, ali kako je zdaj to zgledalo. Ampak ko sem jaz videla, kak je ona ponosno hodila, ker poznaš svojega otroka, pa veš, da je ken purman, da so je kar portnica zrasle, ker je ona sama šla z unega avtobusa dol z velikimi otroki, pol vidiš, da je to to, da to je to. Da moramo otrokom dati malo nekega manevrskega prostora in malo dovoliti. Dejstvo pa je, da vse te stvari, ki so nas danes kot mame strah, da ne bo ga kdo ugrabil, da se ne bo zgodilo to, ono, drugo. Vse te stvari so se prej včasih tudi dogajale. Tudi, samo ja. Nismo vedeli za njih, ker enostavno nismo imeli toliko vira informacij, kot jih imamo mi zdaj. Ne? Jaz sem recimo ravno novice nehala gledati. Jaz sem jih čist nehala gledati, dnevnik. Ne gledam več. Zaradi tega, ker so me določene stvari, sploh kar zadeva samih potovanj, mi radi potujemo, so me tako obremenile mene in mojega moža, da smo recimo lansko leto, ravno zaradi terorističnega napada na letališču v Turčiji, smo naredili eno pot, ki bi lahko takole bila, smo naredili, tako smo šli okrog Riti v žep, za leto bo pol starim otrokom in da sem prišla na tist svoj dopust tako zmatrana, pa z odrvelnim vratom, pa z odrvelo Ritjo, pa z vsem, da bi na koncu najraje šla kar domov, ja. Zaradi terorističnega napada, pol leta nazaj, ne, predno smo mi šli na unem letališču. Če jaz tega ne bi vedela, ne, ker tisti, ki pa so pa malo bolj na free, pa so pač šli, so bili pa 1, 2, 3 na točki B, ne. Tako da nas res vse ta vrsta vir teh nekih informacij nam pol v glavi dela neke določene scenarije, ki so brezvezne. Ker realno gledano, če nam je kaj namenjeno, Ja. Se nam bo zgodilo tako ali drugače in se zelo veliko krat z določenih stvari ne moramo obvarovati, ne moramo. Ker potem bi lahko človek cele dneve sam doma sedel, pa svojega otroka imel vato za vid ga, pa ga nikamor poslal. Ker realno gledano se tudi 20-letnemu otroku kaj zgodi, pa ni čisto nič večja ali pa hujša bolečina za starša, kot pa če se 6-letnemu otroku nekaj zgodi. Bolečina zgoditi se nekaj otroku je ista, enemu ali drugemu ne. Preveč informacij se mi zdi. Absolutno. Vsekakor. No, da omeniva še vaše podjetništvo, vi ste ustvarili tudi linijo spodnjega perila, pa da ne govorim še o parfumu. Za parfum ste pa prvi, kaj ne? Pri nas. Ja, v bistvu prva Slovenka za svojim parfumom, ja. To je bilo eno podjetje že, ki je v bistvu obstajalo, parfumarna My Spirit je obstajala že pred mojim prihodom, tako da to so se ljudje potem včasih malo narobe predstavljali, da sem to samo jaz, to nisem samo jaz, to je moje ime, ne, nosijo, te parfumi nosijo moje ime, ampak drugače tle zadaj je stala kar pač firma. Mislim, ne vem, sloh se ne vem, kaj vam ne o teh parfumih pa o spodnem perilu povem, nekaj, kar nosi moje ime in jaz sem zelo vesela, da je temu tako, zaradi tega, ker ljudje so zelo radi potem kupili recimo parfum Rebeko številka 1 oziroma Klasik ali pa Rebeka Summer ali pa Rebeka številka 3 in so res fajn parfumi in so se res določene stranke tukaj navadile, jaz recimo ne uporabljam nič druga, ko nosim izključno samo svoje parfume, tako da meni kupiti parfum zdaj, kjer druge blagovne znamke je totalno brez veze. Ja. Mislim, lahko mi ga kupiš, ampak ga ne bom uporabljala, ker so to res ene take vonji, ki so prav pisani meni na kožo, ker sem jih jaz izbrala, tako je res zelo velik del mene tle noter in to mi je tako, res super. Mislim, veste kaj, tudi tako bom povedala, vedno, tudi mene so starši učili, da vedno je fajn, da če se ena pipa zaprede, še pa iz kjera druge pipe voda teče, ne. Tako in, kot vrata. Ja, ali pa vrata, no. In mi je tako fajn imeti različne, biti dejavna na različnih področjih, no, ker pol te nekako kar ni strah za tvoj obstoj, ne. Če pa si izključno samo na enem področju, pa to. Ne veš, v današnjem času, dan si, jutr te ni več, tako da sploh v show biznisu je tako, ne.
šov biznis je ena taka zanimiva služba, ker ljudje vidijo sam blišč, ne vidijo tako, pobede, ki je zadane. Tako. A zato vam je Zrnec, ja. Zrnec, vas je poimenoval multipraktik. Ja, verjetno li zar tega, ja, ker toliko več stvari delam na enkrat. Ja, ste se pa tudi na televiziji že uspešno pojavili, pravzaprav kot voditeljica. Joh, jaz sem kot voditeljica delala v mnogih televizijskih oddajah. Ravno zadnjič smo ugotavljali, ker sem bila na RTV Slovenija, da sem tudi na RTV Slovenija že vodila neko oddajo, Študentska ulica in tako, tako da res se mi zdi, da je ogromno lokalnih televizij, pa tudi nacionalnih, tako da mislim, ampak ipak sem že 20 let na sceni, tako da nekaj sem mogla delati. Pa kdo ve, kaj še bo, a ne? Ja, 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 res je. No, zdaj še, danes smo se pogovarjali tudi o tem, kako naporno je te dni, kaj pa dopust, pa prosti čas, predvsem z družino, verjetno, a ne? Absolutno, meni ne pride v poštev karkoli drugega kot družina. Jaz ne vem, jaz sem te vrste človek, ki ne rabi cajta izključno samo zase. Rabim večer s prijateljcem, to rabim. Rabim tak čisti babi čvek, da pošimfamo otroke, pošimfamo može, pošimfamo tašče največkrat. Občutek je dober. Dobro se ob tem počutimo, ja. Kaj finega pojemo, spijemo in gre potem vsaka v svoj dom. To rabim, ne rabim pa nekaj časa tako zase, da bi jaz mogla sama ali pa da bi mi dva z možem mogla sama dva neka mit, pa otroke doma postiti, pa pač nič narobe, če to pač delaš, ampak jaz za enkrat tega ne rabim. No, meni je to, da smo mi vsi štirje skup, pa mi je super. Si ne bi želela iti recimo, tako ker recimo poznam veliko parov, ki rabijo to, da grejo za en teden sami nekam brez otrok, pa jaz zaenkrat tega ne rabim, ne. Rabim kakšen dan, ja, tako, super, da greva na kako predstavo, pa zvečer, pa kaka varuška počuva, ali pa kaka moja mama, pa tako pa prijeva po noč domov, pa to rabiva. Ampak tako nekaj, da bi bila en teden stran od otrok, se mi zdi, da bi jih preveč pogrešala, da ne bi to jaz mogla. No, razen družine so še kakšne želje? Načrti mogoče? Mislim, poslovno imam kar veliko nekih načrtov, to pač pride iz dneva v dan, se porajajo kake nove ideje na glasbenem področju, tudi en kupenih idej pa načrtov. Kar zadeva pa same družine, pa čisto vse, kar si želim, je samo to, da bi mi bili otroci zdravi, oziroma da bi bili vsi zdravi. To je to, kar si želimo. Vse ostalo pa, če bo, bo, če ne bo, ne bo. Bomo že, kako, nekako, tako, ne vem, se kar res se ne obremenjujem. Želim si pa res, se mi zdi, da ni pomembnejše, da ni nič drugega pomembnejše od zdravja. No? To si pa res želim, da bi bil vsi zdravi. Očitno je Rebeka zelo realna. Ja, ja. Skušam biti. Najlepše se vam zahvaljujem za vaše gostovanje. Upam, da pridete še kdaj. Hvala tudi vam za prijeten klepet. In da bo še kaj novega, ker verjetno da bo, ker pri vas stalno nekaj tukaj. Zmer, kaj je zapovedno. Lepo potujte in, kot sem že rekla, kmalu spet dobrodošli. Hvala lepa, hvala. Lep pozdrav sem. Hvala. To je bila Rebeka Dremelj. Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, nasvidenje.